punce, evo, danes pa po dolgem času sledi en vlog. Dolg časa ste me spraševali, kdaj bom spet kaj vlogala in mislim, da je danes odličen dan. Že dolg časa me sprašujete, Eva, boš kdaj posnela video, kako telovadiš, kam hodiš, kako skrbi za svojo postavo. In ker sem ravno kar zaključila z vsemi obveznostmi in rekla, da imam računalnika, da imam družbenih omrežjih, gremo v naravo, sem rekla, da je to odlična priložnost, da te vzamem s sabo in pokažem, na katere hrib jaz najrajš hodam. V Ljubljani se imenuje to Šmarna gora. Meni v bistvu predvsem všeč zato, ker ima gor na vrhu en lokalček in ful dober čaj pa kavo. In jaz na vrhu ful rada čiliram v razgledu, spijem kavico, tako da je kar moj najljubši hrib. Ampak je vedno ful veliko ljudi. Tudi zdaj, ko se jaz uspenjam, je kar folka in me čudem gleda, zakaj vlogam v naravi, ampak pa kaj pustimo to. Tako da, evo, do gore ene 25 minut in se javim, ko bom na vrhu. Evo, tole je pa zelo znan zvonček in pozvoniš na tole vrvico. Želiš, da se ti kakšna želja uresniči. Pa kar slišiš že oddol, da kar cinglajo, tako da je očitno velik želja. Evo, tale gospodična zdaj je prišla sam pozvon, pa gre že dol, tako da pridna. Evo, na vrhu smo, dobre 25 minut kasneje. Pogled na Ljubljano iz ptičje perspektive. Lepo, velika je. Dol sem pa jaz nekje doma. Kar piha, moram reči, da ni toplo. Sem mislila, da bo bolj sonček, ker 2 dni nazaj, ko sem bila tukaj, je bilo ful lepo toplo, sem tam pila čaj in je bilo res noro. Zdaj me pa kar zebe, tako da bom na hitro spila eno kavo, pa bomo je kar šibala dol. Sem pa razmišljala, kaj vam je lažje hoditi gor ali dol. Meni osebno je gor veliko težje hoditi kakor dol, čeprav vem pa, da je nekaterim glih obratno, pa dol zelo noge trpijo. Tako da, evo, mi lahko zapišete spodaj v komentar, kaj vam je lažje oziroma kaj vam je težje. Tako da noč, evo, jaz pa vstanem in grem po kavico. Tole je pa bolan razgled za mano. Sem dobila to mesto, ki je sicer zelo zasedeno za fotkat. Evo, takole izgleda, taka ploščad. Ampak danes ni toliko veliko ljudi, ker bo pomal vsak čas dež. Upam, da me ne ulovi. Tako da, ja, izgledam nič kaj fejst, ampak nima veze. Eno kavo z mlekom. Jaz sem prišla domov, sem se čisto širala, malo osvežila, zdaj pa je čas za večerjo, sem že ful lačna, tako da bomo šli kar v akcijo, pa sem ti mislila pokazati, kaj v bistvu jaz jem, ko pridem torej z enega tazga pohoda. Medtem, ker razmišljam, da bi tale vlog potegala tudi do jutra, da ti pokažem pa v bistvu take fitness vaje, kako jaz telovadam v fitnesu, pa tudi kaj jem prej in po. Mislim, da bi vam bilo to tudi zanimivo, tako da ti lahko pokažem neki vaj. Evo, za danes pa si bom naredila tole špargljovo juhco, tole zdaj jem že kar nekaj časa in mi je toliko dobra. Zdaj šparglje so tako, ne, ali jih obožuješ ali pa pač ti ne grejo skozi. Jaz jih obožujem, meni je njihov okus pač res ful dober, tako da jih dam tudi zelo rada recimo v kakšno rižoto, pa itak sem ful fanica njihovih juh, ampak vedno valjda ni časa delati tiste juhe od začetka, čeprav meni bolj kremna, ki je boljše. Tako da, evo, sem že pred časom našla tale nadomestek na Oriflameovi spletni strani. To je v bistvu taka juha, ki ti samo zavreš vodo na štedilniku, daš potem samo tale prah noter in decit, v bistvu imaš v dobrih 5 minutah eno tako super večerjo. Tako da, jaz še ne vem, si bom zraven kakšen kruhok popekla, bom videla sprot, kako se bom počutila. Drugače pa, glede na to, da je bolj to tak, recimo, zdravstveni vlog, lahko gremo še malo, recimo, globi, zakaj ravno šparglji, ker imajo v bistvu več različnih okusov, jaz sem se odločila za tega. Šparglji so res eno tako super živilo, sicer ne raste skozi, ne, tako da pozimi se moraš pol še posebej, ali pa recimo jeseni znajdeti recimo s kakšnimi takimi nadomestki. Ful ima to prečiščevalno funkcijo, tako da recimo tisti dan, ko jih ješ, je tvoj urin lahko ful bolj rumen, zelo tak bolj intenziven. Potem tak vir vitaminov, mineralov, folne kisline, tako da mislim, da bo danes za večerjo tole odlično. Priprava pa noro enostavno, mogoče ti kar pokažem, da bo znala tudi sama pripraviti in kar greva v akcijo. Punce, dobro jutro. Jaz sem se ravno kar zbudila.
Priznam, sem se malo olepšala, če ne bi imela podočnjake do tukaj. Ura je zdajle 7:30 in čas je za zajtrk. Tukaj imam že jajčka, bi se urek še zaspala, tako da sem še zelo na slow motion. Pokazala ti bom, kaj zjutraj rada jem. To so ponavadi jajčka na okus, zraven kakšno sadje, zdaj a je to avokado, okus sadja ali pa včasih naredim smuti. Danes bom dala kar avokado, glede na to, da sem bila včeraj v trgovini, tako da, ja, pejva v akcijo. Pravijo pa, da sladica pride na koncu. Evo, zakaj tako počasi odpiram. Mislim, noro sem vesela. Končno sem dočakala poštarja in novo pošiljko lepotic. Prvi paketek, prva pošiljka je bila totalno razprodana, tako da sem takoj naročila v bistvu novo zalogo in evo, zdaj so na voljo spet vse številke od XS do XXL in tudi 3 otroške, jasno, od 8, 10 in 12 let. Tako da evo, če v prvi rundi nisi dobila svoje, te zdaj sigurno čaka številka oziroma mislim, sigurno ni, ker zelo hitro grejo. Tako da evo, bom spet pustila povezavo spodaj v opisu, poklikaš, naročiš in naslednji dan je lepotica pri tebi. Evo, drage moje, še zadnje javljanje iz tele moje kuhne. Pokazala ti bom, kaj jaz jem po fitnesu. Zdaj tukaj nimam nobene kakšne take diete, zelo v bistvu raznoliko. Enkrat mi paše solata, drugič testenine, pač naredim si tisto, kar mi paše, Tako da evo, danes bo na meniju v bistvu taka omaka, pa polenta, čisto simpel, pa ful dober in na hitro narejen. Tako da upam, da ste uživali v tem vlogu, dajte mi zapisati, kako se vam je zdel, a bi mogoče želeli videti še več vaj, mogoče posebej za zadnjico, posebej za noge, mogoče še malo več kakšnih menijev, kaj si jaz pripravim, tako da zapišite mi spodaj v komentar, ker res delam tak vlog prvič in ne vem, kako se vam dopade. Tako da, lepo se imejte, se gledamo v naslednjem videu in čau lepotice!